Lepo zdrav vsem skupaj, Jure Mavčec z vami, tako vsak ponedeljek o 5. uri, kjer si bomo skupaj skozi price action strategijo ogledali priložnosti za trgovanje na naših tržiščih, se pravi forex tržiščih, kjer največ tudi trgujemo. Zadnje čase tudi vse popularno je pač trgovanje na kriptovalutah. Pač prednost Admiral Marketsa je zagotovo v tem, da pač lahko tudi shortate in sploh v zdaj turobnih časih, če tako rečem, za same kriptovalute, ki jih zdaj doživljajo pač te popravke, a ne, lahko tudi v popravkih načeloma si izboljšate stanje na svojih trgovalnih računih, a ne, preko različnih short pozicij. Kot ponavadi si bomo pogledali same osnove, na začetku opozorilo o tveganju, pač trgovanje z vodi na forexu je zelo tvegano in zagotovo ni primerno za vsakogar, tako da preden začnete, predlagamo, da se posvetujete z neodvisnim finančnim strokovnjakom. Sam webinar je informativne narave in je namenjen izobraževanju, vsaka odločitev o trgovanju mora biti pač vaša lastna. Webinar temelji na izključno mojih osebnih pogledih na trg in nikakor ni mnenje Admiral Marketsa. Tako da to bi bilo to, pa gremo kar na sam na glavni del trgovalne strategije, kjer pač prepoznamo na H4 glavni trend, na 30 minutah vstopamo v samo pozicijo, se pravi pač narišemo trendno linijo, če dosežemo več kot 3 dotike in preboj te linije je pač konkreten preboj, a ne, da je cela svečka, je to pač priložnost za vstop v samo tržišče. Nastavimo stop loss, ki je pač ponavadi nekje 50 pipov od vstopne točke in potem pa čakamo na preboj. Kako izgleda to še praktično? Takole pač trendna linija, preboj, minimalno 3 dotiki, prebita svečka, nastavimo stop loss in potem pač čakamo na izhodno točko. Pa če si kar pogledamo samo stanje na trgih, zdaj cel teden bo zagotovo v znamenju evra in pač pričakovanja sestanka, ki bo četrtek, kjer se bo določalo o samem pač izhodu ali pa končanju programa za vbrizgavanje svežega denarja, ki bo prinesel pač višje obresti in pač spremembe pri pač zadolževanju, če rečemo, a ne, saj prav krediti se bojo povečali, obrestne mere se bojo povečale in s tem naj bi prinesel tudi krepitev evra napram drugim valutam, a ne, ker pač več kapitala se bo ponovno selilo v evre, ker bo prinašal tudi višje obresti na drugi strani in s tem se bo pač vse skupaj okrepilo pač tudi valuto, nekaj podobnega, kot je bilo z dolarjem, s tem, da pri dolarju smo doživeli malo manjši, mogoče lahko rečemo popravek, velik razlog temu je bilo tudi dosti prejšnjih, a ne, pač rasti, ki so doprinesle pač do tega. S tem Evropa sporoča svetu, da je končala svojo krizo, ki se je 2008 tudi pričela. Pač ukrepi so bili pozitivni, če gledamo tako, a ne. Vzrok je pač v tem, da se je povsod izboljšuje gospodarska slika, zmanjšala se je, se pravi pač izboljšala, no, se gospodarstvo, zmanjšala brezposelnost in podobne pač zgodbe. Kot zanimiv podatek je mogoče tudi,
če pogledamo ta graf na mesečni ravni v 2008, ko se je začela pač kriza, kako je pač evro praktično vse skozi izgubljal, ne, te vrednosti, in zdaj pričakujemo pač ponovno krepitev evra, do katerih nivojev bomo seveda videli, a bom ponovno na 1,6, kot je v preteklosti, pač prav zelo hitro to verjetno se ne bo zgodilo, ampak nikoli pa ne vemo, pač do katerih ravni se lahko pač to tudi nariše potem kasneje, a ne, tako da marsikaj je lahko še odprtega pri tej igri, zagotovo pač pa lahko neko krepitev evra dobimo. Pa če gremo kar na price action strategijo, glede na, tole bom še malo popravil, shrani kot predlogo. Tudi vi si lahko shranite na ta način pač predloge svoje, a ne, ali template, pravite bolj tak, in si pač izoblikujete pač točno tist pogled na tržišče, ki ga sami želite. Tako da tule vidimo pač kar neko močno, še vidimo, ne, malo daljši, eno dnevni, pač vidimo kar popravek, ki pa verjamem, da se bo nadaljeval pač v korist evra. Se pravi, na H4, kjer prepoznamo višje vrhove, trenutno še ne moramo govoriti o nekem popravku, ne, pač neka podobna zgodba, saj dvojno dno, kot je bilo tu, zato pač ni še tista točka vstopa, ampak kljub temu pa pač lahko narišemo neke kanale, ki jih pač lahko prepoznamo, in morebitnih pač popravki bi lahko pač to bili kar zanimivi pogoji za sam vstop v tržišče, a ne. Tako da čakamo pač nek popravek, kasneje bomo videli, kako se bo se skupaj izoblikovalo, pač pričakujem pa, ja, seveda pač smerno vzgor. Trenutno vidimo, da še ni tega, da bi lahko že iskali neke vstopne točke, oziroma če bi kdo brez tiste predhodne, mogoče to so neke take opcije, zelo majhen stop loss, pa pač tvegamo, ne, čeprav če govorimo, da trgujemo določeni strategiji, to ravno ni, a ne, pač iskanje, zato ker na H4 tega ni potrjenega, ne, imamo pa vse en, 2, 3, pač 4 preboj. Pa gremo na funt, ameriški dolar. Tudi tu se kar veliko dogaja, ni še končnih slik, ampak kljub temu vidimo na mesečnem, tako kot tudi na tedenskem grafu, da pač kar prihaja do novih rasti in popravkov, ne, vrednosti, tako da vidimo tudi na H4, ki je tudi najbolj pomembno za nas, trenutno še ne vidimo tega, vidimo pa, da se kar izoblikovala pač neka lepa linija, katero bi bilo potrebno pač izkoristiti, seveda, ko bojo izpolnjeni pogoji, se pravi, ko bo višji vrh. Zdaj, če je to že ponovno bo šlo navzgor, bo višji vrh od tega, potem tudi na 30 minutah lahko iščemo vstopno točko. Ne vem, takole, oziroma pač neko tako točko. Veliko je odvisno seveda od smeri, v katero se bo vse skupaj gibalo, smeri pogajanja namreč. Evro-japonski jen, vidimo konstantne popravke in nadaljevanje trenda, tako da tukaj tudi pač lahko vidimo, to so bili nivoji doseženi. Se praktično vsi pari z evrom
znajo pač zrastati, ne, recimo spoh evro, ponski jen. Zdaj samo treba čakati spravi trenutek, da so izpolnjeni pogoji za vstop v posamezno pozicijo, ne, potem bo pač bistveno lažje vse skupaj. USDCHF, tu smo imeli že zadnjič nakupne priložnosti, pa je bil pač spet padec, kasneje, če vidimo 1, 2, 3, je dejansko od tega prišlo. Tako da to je lahko več opcij, kdaj se bo tista neka rast zgodila. Vedno lahko pač vse zbrišete, pa na novo si narišete sam graf, se pravi sam graf in začnete čist osnovno pač strategijo. Priporočam, da vedno greste z večjih časovnih okvirov na krajših, kot recimo tule, ne, pač dno vedno višje, pa potem na H4, kjer je tisto, kar je za nas že pomembno, a ne. Še dvakrat kliknem, gre tako, se pravi, vidim vrhove, višje dna, super, gor. In potem pač tu čakamo preboj treh točk na liniji. Tule bomo naredili bolj odraven graf in vidimo 1, 2, 3, 4, 5, 6 teh prebojev. Koliko pride do 7. lahko ali 8. je pač to tista vstopna točka, ki lahko vidimo nadaljevanje. Tukaj spodaj imamo tudi še eno linijo, lahko naredimo in vidimo tu vmes se giblje cena in pričakujemo pač nek preboj navzgor. USDCHF. Ja, prej nadaljujem, no tole ravno vidim, da je od Nenada. Zdaj, novost, ki jo imamo, pa mislim, da je ena izjemnih, spet prednosti Admiral Marketsa, so analize, ki jih pripravljajo oziroma pač webinari. In sicer vsak dan, se pravi real-time daily trading ideas, kot pravi pač trgovalni nasveti, ob 11. do 11.15, pač to je GMT, mi smo plus ena, je praktično vsak dan eden izmed trgovcev, danes je bil Jay Madrow, Paul Wallace, Mike Seidel, verjetno najbolj poznate tu Nenada, tudi ostali so izjemni, pač v teh 15 minutah vam bojo poskušali predstaviti priložnosti tistega dneva. Tako da vse to gre tudi potem na se pravi YouTube kanal, kjer lahko pač v počasnem posnetku si tudi to pogledate in vidite na ta način, pardon, na ta način, evo, tukaj so te primeri, ki jih pač praktično je skoraj neumno zamuditi. No. Jaz sem sam recimo od Nenada ideje zadnjič poslušal o rasti dolarja napram jenu, mislim, da je bilo okrog 70 pipov pač samo po njegovi ideji, ker sem nastavil pending order, kot ga je predlagal. Tako da tukaj se vam res splača tistih 15 minut pač izkoristiti in mogoče vam v kakšen stil trgovanja ustrezal. Ne. Pač pomembno je, da strategijo, ki jo predstavijo, da vam tudi paše z vašim sistemom, no. Pa potem pač potrgujete to, kot ste si zamislili. Tako da se prijavite vsak dan v ta mail dubelj, če imate čas, si pogledajte v živo, če ne, pač lahko tudi vprašanje postavite ali pa potem v samem počasnem posnetku. Tako da tukaj je res, res zelo, zelo veliko koristnih nasvetov, kako res profesionalni trgovci vidijo dogajanje na trgih. USDJPI, tule vidimo pač gap na splošno. Gremo navzgor, pač ja, nek popravek bo zdaj nekje tu sledil, zdaj, a bo to na tej točki, včasih lahko tudi pogledate, ne, kje so bili prejšnji, nekje vrhovi, lahko tudi do tu gre, pa šele potem naprej navzgor, tega ne moramo videti, ne, ampak dosti krat se zgodi, da pač popravek gre na neko prejšnjo točko in potem nadaljuje. Se pravi, vedno višji vrhovi, višja dna in na 30 minut trendna linija in čakamo preboj navzgor. Avstralski dolar
ameriški dolar, H4 pač vedno vrh, dno, vrh, navzdol, ne. Potem tudi na krajših časovnih okvirih. To je bila pač ta ena izmed teh priložnosti, ki smo jih že prej zaznali, pač kar lep short se je tule zgodil. Ta trenutek, ja, seveda pač iščemo novo priložnost, nov short, še vedno smo v short kanalu, imamo trenutno opcijo, ki se pač kar lepo odpira, in sicer 1, 2, 3 dotike, četrti, že prva svečka, ki kaže, preboj, se pravi par pipov pod to svečko, potem bi lahko šli, v sam, short. GBPCHF pa da se očistimo. Pogledamo konstantno, gre navzgor. Tule tudi lahko naredim eno linijo. Vidimo, da tule se je že parkrat vse skupaj obrnilo. Že testiralo enkrat, spet testira. Vidimo, da gre kar lepo naprej. Tako da tukaj bi, pričakoval potem pač rast teh pozicij, s tem, da bi, nekako takole naredil trendno linijo. Kar precej dotikov je že bilo tu, tako da lahko, če bo neki jasen preboj, neka podobna svečka, kot je ta, par pipov na to, zelo mirno, grem v nakupne priložnosti. To, kar vam prikazujem, je izključno, se pravi pač čisto, tehnično trgovanje, se pravi, ni, nekih drugih, idej, ne zanima nas, zakaj pač cena pride do nekega nivoja, kaj jo poganja, ampak da se pač to, zgodi, a ne, pač da se zgodi premik cene, zato pa je tako imenovana price action, strategija. Tule verjamem, pač to dno, da bo doseženo, popravek, tudi tu nadaljevanje navzgor in iskanje priložnosti na 30 minutah. Vedno pač, če smo zdaj v tem trenutku, poskušamo najti neke točke, ki jih lahko pač povežemo. V kolikor jih ne, pač potem ni še pravi trenutek za pozicijo. Tukaj tudi vidimo pač kar lepo navzgor vse skupaj. Tudi spet popravek je bil eden, a ne. Še vidimo in spet navzgor. Lepo se nam izoblikuje tudi tale vrh. Ena, dva, tri, štiri, pet. Prav lepa svečka za preboj. Ko zaključi, par pipov nad svečko buy. Vidimo, kje bomo stop loss postavili. Vidimo lahko tudi tu spodaj oziroma nekje takole 35 pipov. Bomo videli, kakšna bo, ta svečka, kako bo zaključila zdaj čez, 10 minut. Zdaj nas je kar veliko, pa me zanima, če Supreme Edition kdo od vas uporablja. Če mogoče date pod komentarje, da ali ne. Da vidimo, ker pač stvari se kar, precej izboljšala oziroma iz zgromen pač nekih dodatkov, je dodanih, tako da pač zna biti zelo, zanimiv pač pripomoček, no. Okej, nekaj vas je že javilo. Kaj pa drugi? A uporabljate Supreme Edition? Ja, ne. Tudi tu vidimo naraščajoči trend. Pač vidimo popravek. V nafti vidimo lepa linija tudi tu za preboj. In čakanje pač naslednjih priložnosti.
Usedekat, tudi kar izjemno deluje. Tole imamo. Nujno dvo, popravek, na zgor. Zdaj, tukaj je spet bajs, kaj je težko, ampak bil pa že bistveno prej na teh nivojih, tudi močno prebilo na zgor. Zdaj, če vidimo Brent, tudi kat pač bo bolj rastil kot to, ravno zaradi te povezave. Dvojni vrh navzdol. Nimamo pa treh točk, a ne. Tako da. Si lahko to sposodimo, ampak ni pa še pravega merila za samo vstopno točko. Tudi tu vidimo pač višji vrhovi, preboj te linije. No, pa naredimo en tak kanal. No, vidite, se pravi, zelo lepi odboji, preboj, popravek. Pardon. In zdaj, če bo ta linija zdržala, potem mirno dušo lahko iščemo baj naprej navzgor. Tudi tule vidimo se kar lepo na 30 minutah, a ne, kjer nam je, vidite, to je ta linija bila od prej, se nam je kar lepo naredila tale linija in vidimo 1, 2, 3, koliko prije do tega preboja navzgor. Enostavno je to to. Funt, kanadski dolar. Pač kanal od tu do tu se kar nekaj časa že pojavlja. Tako da tu bomo kar preskočili. To je tisto, ki pravimo, ne, da včasih, vidite, pač kanal se je kar nekaj časa oblikoval, tu je konstantno rastel, potem pa prišlo do močnega preboja navzgor. Pa poglejmo tudi na 30 minutah, vidimo tudi tule, ne, bilo kar nekaj 1, 2, 3, baj, tule recimo, ali pa tu spodaj 1, 2, 3, baj, kar nekaj teh lepih priložnosti. Zdaj, ta trenutek pač tudi za baj nove priložnosti ni, ker imamo samo dva dotika. Pa če pogledamo malo še kriptovalute, kaj se dogaja na svetu kripto, za začetek kar mogoče Bitcoin. Zdaj, večina od vas, a ne, pač trguje Bitcoin dolar, Bitcoin evro je ponovadi še boljši trgovati, ki pač je boljši občutek, a ne, pač podobno se kibljata. In zdaj, če gledamo na dnevnem grafu, tole da zbrišem, bo lažje narisati. Lahko naredim takole. Vidimo, ne, 1, 2, 3, 4, 5, prebil, takoj nazaj popravek. In tukaj je pač to tisto, kar lahko iščemo short na takih popravkih, če vidimo, da enostavno ni prebilo. Pa če se vrnemo malo na našo strategijo, se pravi vrh, dno, vrh, gre navzdol.
Ja, res je, malo meno. Bitcoin, evro, ne ima že dodano. V planu je, no, ampak ok, no, se bomo pa reči dolar potem naredili. Tudi še analizo. In tukaj se pravi, pač iščete potem na 30 minutah short priložnost in vidimo spet 1, 2, 3 ta svečka preboj, ne. Tako da tukaj je kar neki, pač ni še omogočeno trgovanje, zato je obarvano in sivo, no, pač na demo računih je lahko, ne, ampak bomo dali tudi še tega. Vse podobna zgodba, ni velike razlike. To je teden, aha, tale dnevni. Isto podobna zgodba, se pravi, če naredi linijo, vidimo, da je kar pričakovan pač testiranje, a ne linije, ne, ker je 1, 2, 3, 4, 5krat, še večkrat, lahko včasih dvakrat, je to testiralo in šlo navzdol. Vrh, dno, vrh, dno, pač to je dvojno dno, mislim, dvojni vrh, popravek, bomo videli, dokam lahko to gre navzdol. Pač naredite si lahko linije tako, takole, lahko tudi takole, a ne. In potem pač nekako, če prije, recimo zdaj, to ni čista klasična price action strategija, a ne, ker tu so pač malo druge zakonitosti, ker je pač izrazit trend že nekaj časa in pač imamo neko glavno smer, a ne, in ponovadi na teh točkah je boljš pač, če shortamo, zaključiti pač short, tule ne bom spet shortu, razen če bo spet preboj navzdol, pa potem do teh nivojev, ne. Drugače pa ja, na popravkih pač kupujemo in pač dodajamo svojemu portfelju pač te znake. In tam smo rekli, ne, pač na, vidite, na tej liniji je treba potem iskati tri točke, vidimo pa, da ta linija nima treh točk, da tule ne igra ravno pač ta zakonitost, no, tako da malo drugače tukaj vse skupaj. Ether, tu če pogledate, če naredimo takole, a ne, da presekamo ta zadnja dva tale ali te nivoje, vidimo pač pa te glavne tri ali dva, odvisno kako jih hočete pogledati. Je kar pričakovan pač padec, lahko še tudi do teh nivojev. Tle ne pozabiti smo na dnevnem grafu, pač to ni čist tipično dnevno trgovanje. Pa gremo na H4, tukaj tudi vidimo pač kar konstantno, ne, H4 pa že je naše področje, ne, če je to pač še en vrh, vidimo te ponovadi obratke, pomeni, da ni dovolj moči, dvakrat, a ne, in potem pač vidimo padec, popravek, spet padec, pač spet podobna slika kot tu, s tem, da so bile polne svečke in navzdol, a ne. Vidimo, da je tu kar nekaj linij bilo presekanih, to je tale ta velika, ki smo jo risali, dokler lahko še pač pričakujemo nek padec. In tudi tu lahko vidimo kar nekaj pač znotraj tega nekih prebojnih točk za vstope na short ali pa pač iskanje nekih priložnostnih teh tradeov, no, tako da kot rečeno, je pa tu malo drugače skupaj. Zlato, tu smo iskali buy, ni se zgodil. Zakaj? Pač če pogledamo DAX, SP500, so indeksi, ki so kar precej zrastali pač na
rekordi rekordov, če tako gledamo, ne. Pa gremo kar na dnevnega, vidimo pač praktično čisti rekord. Sem dal namerno še pač še daljši časovni okvir, malo da zmanjšam. Vidimo 2008, ko je bila kriza, pač praktično en kup popravkov, ampak konstantna pač rast in to izjemna, izjemna rast, ne. To so pač pozitivni podatki, se podobno je tudi DAX, če gledamo, ne, pač imel je manjše popravke. Ampak načeloma, če gledamo časa krize, a ne, pač to je bilo tlele, glede na videz, pač kriza 2008, vidimo takrat 2009, praktično skozi, ja, se so paci, je pač dosežena ta rasta, ne. Do kje se bo to naprej šlo, bomo videli, kakšne podatke bojo dajali ven. Je pa tako, no, zdaj smo spet tam okrog 13 000, točka, ki je že bila enkrat prebita, pa potem spet popravek. Tako da težko je zdaj nekaj izjemnega še pričakovati. Bomo pa videli, no. Pač vidimo pa okrog 13-ke nekaj časa že giblje, ne. Tako da to tudi lahko prihodnje čakujemo. Na drugi strani imamo zlato, glede na to, da indeksi rastejo, zlato pač pada. In tudi obratno, kar se bo pač dogajalo tudi v prihodnje. Tudi ameriška delnica, recimo Intel, nekaj zadnjič tudi trgoval, vidimo tudi pač izjemna, izjemna rast, pač konstantno se izboljšuje to stanje. Zdaj sploh, če gledate kakšne take delnice, ki imajo nekaj ozadje, še ozadje, ki pač imajo neko dodano vrednost, pač tisti branži trenutni, ki je perspektivna, potem pač enostavno lažje določene delnice trgovati in pač vztrajati na njih, ker pač vemo, zakaj smo šli v samo zgodbo, ne. Tako da to je podobno kot pri, ne vem, Bitcoinu ali kakšnih ostalih zadevah. Pač če ste kupovali, pač da se ne ustrašite teh padcev, pa če na dolgi rok kupujete, ni to pomembno, kaj se bo dogajalo pač znotraj enega tedna, no. Pač ustrajajte potem bolj na svoji poti, pa pač morate vedeti, zakaj ste kaj naredili, no. Če ne, boš mogoče, da ne delate teh odločitev. To je bilo to. Za danes ne pozabiti se prijaviti na te dnevne, kot sem omenil. Evo, na eno sam majčkem glih to intermezzo, da vidite, kaj je recimo bilo danes. Lahko si tudi sami pogledate na YouTubeu, potem pač in na ta način pač praktično vsak dan to so še naštete vse podatki, kaj se di v tem tednu. Pač vsak na svoj način trguje in potem išče pač tiste priložnosti, ki jih on vidi čez svoje oči, čez svoje izkušnje. No, tako da to je res fajn dodatek, ki lahko pač marsikomu spremeni počasi pač na sprememba. Ja, še ekonomski koledar, to smo res malo preskočili na začetku, pa bomo pogledali zdaj, kaj je pomembnejših podatkov o tem tednu. Najbolj pomembnega sem tako omenil, niti nismo gledali, in sicer je bilo, se pravi, pač v četrtek, a ne, ECB konferenca. Drugih pač, ja, tule imamo, se pravi, v sredo obrestna mera Kanada, crude oil. Ampak ja, kot rečeno, vse se bo gibljalo okrog evra in pač teh podatkov. No, tako da to je tisto glavno, kar pač lahko pričakujemo v tem tednu.
Za vsa dodatna vprašanja, karkoli se lahko slišimo, ali pokličite, ali se oglasite preko maila, pa bomo potem tudi še kakšno rekli na to temo. Hvala za vaš čas, lepo zdrav vsem skupaj, pa uspešen teden na finančnih trgih.